odraščanje samohranilk je absolutno ni v redu, tudi če si samohranilc ni v redu. Se pravi, to ima smisel. In pol pa reče, za, to je zelo težko, skoraj noben mu ne rata, ampak za zdrav zakon, ki traja 30 let, morajo tri stvari štimati. To je ljubezen med moškim in žensko, to je prijateljstvo, pol da pa eno pred te dve. Se pravi, za njega je spolnost bolj pomembna od ljubezni. In to, da se si partnerja privlačna. A ne? In zato je po njegovem primeru spolnost toliko pomembna. Ker da možnost te celici, da dejansko deluje. In on tudi opiše to vmes, da to je praktično skoraj čudež, da komor to deluje. To je toliko zajeben, ampak ima neko vrednost. In pol v bistvu, mogoče zadnji point je pa ta, da edino ljudje, ki mogoče lahko temu njegovemu argumentu mal pobegnejo, so ljudje, ki so ekstremno kreativni. To on reče. Če ti nadomestiš delno, spolno, z kreativnostjo, znanstveniki, pisatelji in tako naprej, to bi se mogoče dal. A ne? Se pravi, on tudi malo opiše, kje pa to ne velja, o čemer on govori. Ja. In ta preciznost se mi zdi absolutno fascinantna. Jaz, ko sem to včer bral, je to je najboljša nova stvar, ki sem jo prebral po dolgem času, čeprav je, bi rekel, zemljevid tega, zakaj je to men dober. Imam izkušnje, sem nekje prebral. Že v tvoji glavi. Že v moji glavi, eto, je že v moji glavi, ampak nisem povezal. To so neki spomini, ki so se zdaj povezali in v bistvu samo, ok, wow. Zelo zanimiva tema ne, je, se pravi, ko so se ženske z tem političnim feminizmom nekako osvobodile tega jarma moških, ne, so v bistvu one v zadnjih recimo stotih letih izjemno napredovale. To pomeni, da so ženske velikrat zdaj tudi finančno uspešnejše od moških, da so intelektualno uspešnejše od moških, da so pač ne vem, bolj skrbijo za svoje telo, tako enostavno so boljše ratale od moških. In na drugi strani so se moški polenili, ne, napiše. Se pravi, tam reče, gledajo televizijo, pjuckajo, ne, hodijo v bar, se redijo. Ne. In to je pač ta tudi neka kriza moškosti, ki jo veliko drugih avtorjev tudi opisuje. In kar je pol zanimivo, ne, on reče, da velik teh uspešnih žensk pač trpi, ker si ne najdejo enakovrednega moškega. Ne enakopravnega, enakovrednega. Se pravi, da bo tudi on uspešen. Ne. In kje pa lahko potem one nekako začnejo manipulirati, je pa lih s spolnostjo. In potem v mnogih teh primerih, a ne, pride do tega, da se moški, ker nekako ne njegova naravna pozicija ne bi bila to, da ga ženska tako manipulira, se umakne. In potem dobiš ta koncept, da se moški umakne iz družine, da zdrsne v bistvu v alkoholizem. Ker alkoholizem, alkohol, je pa neka omama. Je pa nek v bistvu, je pa neko stanje, v katerem on na to pozabi. Evo. In ta zadeva, jaz sem to, ko sem bral v smislu alkoholizem kot abstraktnega elementa v celem tem eseju, kot neke stvari, ki v bistvu moški prizna, pa tudi kak je ženski, ne, ampak tukaj v bistvu moški, to, ki mi je težko v življenju, da nekaj bom naredil, ker definitivno nima smisla. Ampak za unih 5-7 ur mi bo pomagal. In to je neka ti priznaš poraz, ampak nimaš izhoda in delaš nekaj tok slabega za vse, kot je alkoholizem. In zdaj bo moje vprašanje to.
to je moja teza, ne vem, kako je to res, ampak alkoholizem je po mojem mnenju v 20. stoletju bil velik večji problem, kukor je ali bo v 21. stoletju. In to vidiš tudi potem, koliko mladi pijo alkohola in to. To je nek, počasi to postaje anahronizem. No? In kaj prevzema vlogo alkoholizma kot abstraktnega elementa priznanja poraza zaradi disfunkcionalnosti partnerstva? Kje so te zadeve, ki jih moče vi dva opažata, ki se formirajo, ne? Zanimivo vprašanje. Ja, jaz bi še vedno rekel, da mogoče še vedno je alkoholizem, ker po moje je še vedno velika večina slovenskih moških ima s tem težave. Ampak nemoj pač, te naravno biti na slovenskem področju, ne? To čistočno, ne? Okay. Vsaka kultura ima svoje. Vsaka kultura ima svoje. Kako bi rekel, destresorje. Jaz, ki si te vprašal, tako mi je padalo na pamet, ampak nisem pa ali mogel nekak not čist celostno umestiti, je pornografija. Ne? Dostopnost drugiranja z dopaminom, ali pa bom tako rekel, poceni dopamin, ki je na voljo na vsakem koraku, v bistvu v svojih rokah imaš to moč, ali je to social media, ali je to pornografija, ne? Lahko je slaba hrana, slaba in poceni hrana, ne? To je v bistvu en tak hudič moderne tehnološke družbe. Se pravi, samo to. Poceni dostopen dopamin. To je že velik časa in razmišljam o tem in govorim o tem. In velik del je kle pornografija, ki napada direktno moške oziroma mlade fante. In jaz mislim, da vseh posledic tega ravnanja si niti ne moramo predstavljati, niti ne moramo zamisliti, niti predvidevati. Ja, to je en super opis, se strinjam, zelo tak lep abstraktni opis. In ne govori se o tem, ker je ta absolutno. Tema. In to se zvrnemo na pol grema, o tem se ne govori. O tem se ne govori. O tem. Ja. O ne reče šestkrat na dan si kaj je dejansko rak rana družbe. In dajmo tak rok zaključiti, zakaj je to po mojem mnenju zelo pomembna tema, ki se mora izboljšati in ekstremen akcelerator in leverage izboljšanja družbe, ker vpliva medgeneracijsko. In kaj to pomeni? Če ti hočeš imeti otroke, so prva 4 leta izjemnega pomena. Preberite si kjerekoli študije, sami razmislite o tem. Po 20 letih, ko gre on na Harvard, a gre na nek college, plunko morje. Okay? Prva 4 leta. Ko pomeni, da moram imeti, da ljudje odrasli na nas je, da smo urejeni, da imamo te stvari pošlihtane. In partnerski odnos za vzgajanje otroka je absolutno smiseln, da se na to fokusira. A samo mami, samo oči ne gre. To je razlog, zakaj sta dva. Kaj pa oči? O tem se ne sprašujem, pa to je tudi beside... O tem se ne govori. Se tudi govori, ampak to je beside the point za mene. Res o tem ne sprašujem. Ampak point je ta. Kaj je zdaj zdrav odnos? In če rečemo, da je zdrav odnos, prijateljstvo med partnerima, ljubezen, ampak še posebej elementarna stvar, kot reče dr. Janez Rugel, da spolnost štima. Če ena izmed teh stvari ne štima, ali pa se bomo osvetočeni na spolnost, ima zdrava ta družinska celica problem. In to so ta 4 leta. In če se o tem pogovarjamo in če rečemo, kaj je tukaj, koliko dobri smo, karkoli, mislim, jaz nisem še, ampak koliko dobri so starši v teh 4 letih. Če damo to za temo in rečemo, 4 leta, stari, ta 4 leta, kaj folk dejansko dela danes kot starš, to bo vplivalo na naslednje zadeve, veliko bolj smiselno se, po mojem, o tem pogovarjati, kakor pa o neenakosti, pa o plačni neenakosti med, ne vem, ljudmi trenutno danes. Ja, res je. In to se mi zdi norost sodobne družbe, je, da, oziroma, mogoče bo to vedno, ampak jaz to čutim danes, da teme, ki so prioriteta za mene, ki se meni zdijo smiselne, jaz v teh vseh razmišljam in sem prepričan, da so tu za družbo smiselne, ni jih nikjer, enih ni nikjer,
konstantno imam pa neke, ko bi rekel, neumnosti, ki se mi podajamo skozi eter. Kdo? Ne? Ja.